If your headset looks like a toy, sounds like a toy, and craps out like a toy, it's a toy. At SteelSeries, we've created a true next-gen headset. It's got next-gen connectivity, wireless, lossless, no delay, no drop, award-winning audio that you won't get on Bluetooth. A next-gen power-efficient chipset with best-in-class battery performance. And it's made from reinforced steel, so it's going to last until next gen. Your next gen headset is already here. Get next gen performance for next gen gaming. For glory. Dobrodošli u Ampak, ne bi bil jaz, če se mi ne bi ta video zbrisil. Se pravi, ta video moram snimati še enkrat od začetka. Znači, bravo Edemi, ti si car. Pravim, o čem se gre ta video, tako se že v predstavitvenem videu na začetku tega videa videl, bom predstavil slušalke, ko mi je postavil SteelSeries. Gre za slušalke Arctix X7, katere so v globalu oziroma v prvotnem namenu namenjene uporabnikom Xboxa, ker so v bistvu imajo poseben priključek za Xbox in lahko uporabljaš brez lične slušalke na Xboxu, lahko pa uporabljaš tudi na računalniku, na Androidih, v bistvu kjerkoli hočeš. Tako izgleda škatla, ko jih dobite, noter dobite slušalke, polnilni kabel, AUX kabel, da lahko v bistvu slušalke priključite tudi na naprave, ko jih ne podpirajo, tiste, se pravi, ko ne podpirajo brezžičnega, da jih priključite kar na AUX. Zraven dobite še adapterček na USB-C, kateri gre v računalnik ali pa v Xbox, da lahko v bistvu brezžično povežete te slušalke. Kaj je v bistvu najboljša stvar teh slušalk, vsaj men, je to, da ni dobenega kabla, tako smo rekli, so brezžične, ni dobenega kabla. Jaz lahko grem v kuhno, na WC, v kupalnico, kamorkoli v hiši lahko grem, še vedno bom vsakega slišal, ko bo govoril z mano ali pa bom slišal igrico, karkoli, ima tudi svoj mikrofon, se pravi, sem naprimer v Discordu, grem v kuhno, jaz hočem še vedno govoriti s kolegi, sam dam mikrofon ven in po Discordu lahko dejansko govorim iz kuhne v sobo, brez problema. Druga stvar, baterija, jaz nisem mogel govoriti. Piše 24 ur, da zdrži baterija. Jaz, ko sem prvič dobil slušalke, jih nisem dal filati na začetku. Se pravi, tako ko so prišle škatle, tako sem jih vzel, sem jih dal na glavo, preklopil na računalnik in začel uporabljati. Dobil sem jih na četrtek, prvič sem jih polnil v torek. Se pravi, ne vem, a sem igral 24 ur ali nisem, ampak se pravi, četrtek sem igral par ur, sobota, nedelja, svete je vikend, se igra dost, petek sem igral, pondelek, torek, vsak dan sem igral in torek sem jih prvič polno, se pravi, prvič mi je začel piskati noto, da so prazne, pa niso le čist prazne, pa v bistvu sam mi je začel piskati, da ni več toliko baterije. Tako sem jih dal prvič filati in to je meni ful pomeni, da res ne rabim skrbeti, da bojo polne, pa karkoli. Lahko pa uporabljate v bistvu tudi med polnjenju, se pravi, vzameš kabel, ga priklopiš v slušalko, normalno uporablja slušalke tudi s kablom lahko, doben problem. Ful mi je všeč zvok na teh slušalkih, ker ima res zelo močne base, zelo so tudi udobne, mehke, se pravi te penice so mehke in tudi po več urah, ko imaš slušalke gor, nič ne boli glava, karkoli, nič se ne boli in je res odlično, to je res odlično. Kaj mi je še tudi všeč pri SteelSeriesu, in pri teh slušalkah je, da imajo svojo aplikacijo. V aplikaciji si v bistvu lahko urediš vse nastavitve zvoka, lahko si vsak zvok, ne vem, prilagodiš, evo, vam bom pokazal aplikacijo, evo. Evo, smo v aplikaciji, včeraj sem imel, ko sem prvi video snemal, sem imel dejansko update za slušalke in sem vam povedal v samem videu,
je to zelo pomembno meni, da se naprave posodabljajo, tako se posodobi vaš telefon, vaš računalnik, karkoli uporabljate, se posodablja, zato da boljš deluje, pridejo določene izboljšave in to na teh slušalkah je. In vidim, spet mi je pokazal critical update, se pravi, moram povezati slušalke. Evo, na USB noter, update firmware in lepo posodobi svoje slušalke, so da delajo boljš, da je učinkovitost boljša in nimaš nobenih problemov v bistvu s samim zvokom. Verjetno, ko prihajajo nove igrice, oni dodajajo noter te nove nastavitve za igrice, ker lahko imaš dejansko za vsako igrico, lahko imaš svoje nastavitve in se ti slušalke samodejno prilagodijo, glede na to, v kateri igrici si, se prilagodi tvoja glasnost. Kar mi je še zelo všeč pri tem programu, ima opcijo Discorda. Se pravi, se poveže z Discord aplikacijo in lahko na samih slušalkih sam zavrtiš tale kolešče gor ali pa dol in lahko uravnavaš, ali boš bolj slišal Discord ali boš bolj slišal igro. In to je ful dober, če igraš kako igrico, nočeš, da se v Discordu, ko se nekdo pogovarja, ga toliko slišiš, daš na igro in ti bo bolj predvajal igro, kot pa sam Discord. Evo, slušalke so posodobljene, zdaj vam pokažem na hitro, o čem sem govoril. Evo, tukaj imam na primer nastavljen za Call of Duty. Za Call of Duty sem si sam naredil, kaj je meni najboljše, kje bom najbolj slišal. Zato, ker ima ful močne base, lahko dejansko slišiš ful te footstepe, se pravi, ko nekdo hodi okrog tebe, lahko si naštimaš dynamic range, lahko si dejansko samega sebe poslušaš na mikrofonu. Zdaj vam bom pokazal v bistvu, da mikrofon ni slab, da je zelo dober mikrofon. Evo, zdaj govorimo v bistvu na mikrofonu, ko ga imam za streame. Zdaj pa govorim na mikrofonu slušalk. Vidite, da je kvaliteta zelo dobra. Ne rabite nobenega drugega mikrofona kupovati, ker ima te slušalke res dober mikrofon in ne boste imeli nobenih problemov, da bi vas kdo slišal. Tako da, super mikrofon. Tudi če je brezžične slušalke, res super mikrofon. Evo, te slušalke imajo v bistvu tudi možnosti tega mic sajtona. Kaj to pomeni? Naprimer, ste vi v hiši, kjer imate svoje starše, starši vas skozi nekaj rabijo, mami pride v sobo in ti nekaj govori, ti je ne slišiš. Tule si daš mic sajton in dejansko v slušalkah slišiš samega sebe oziroma svojo okolico. Prije mama te pokliče po imenu in boš ti preko mikrofona, ko je nameščen na slušalkah, slišal njo. In dejansko ne boš imel tega problema, da ne boš slišal, kaj se dogaja okrog tebe zaradi slušalk. Ko smo gre v Discord aplikaciji, evo, tule so aplikacije, ko jih lahko s to Engine 3 SteelSeriesovo aplikacijo uporabljaš. Od tega, da lahko daš si, ne vem, slikce na tipkovnici, audio visualizer, za določene igre, se pravi, evo, tu imaš te igre, lahko dejansko najboljši zvok za to igro date noter. In pa ta Discord, ko sem prej omenil, vključiš Discord, se poveže z Discord aplikacijo in samo upravljaš kolešček na desni slušalki in lahko v bistvu slišiš ali bolj igro ali pa bolj Discord. Jaz sem dodal tukaj dve igre za Call of Duty in pa Fortnite, v bistvu prilagojen zvok najbolj za to igro. Evo, to je bilo nekaj v bistvu na kratko, na hitro v teh slušalkah. Res so mi zelo všeč, priporočam nakup teh slušalk. Res, da niso najcenejše, ampak so za ceno, lahko rečem, da v tem cenovnem rangu res najboljše. Meni so ful všeč ti traki gor. Ta trak si v bistvu nastaviš, koliko imaš ti veliko glavo, in ti ta trak v bistvu zategne slušalke, da ti nikamor ne grejo. Lahko si pa ta trak tudi menjaš. Obstaja na njihovi spletni strani določeni traki, imaš za neki igers, ne vem, mislim, da je za Cyberpunk, pa za neke anime še, in se lahko dejansko ta trak zamenjaš. Lahko imaš drug trak z drugim vzorcem, karkoli in ga zamenjaš in imaš, lahko rečem, nove slušalke. Evo, to bo to za ta video. Na kratko sem vam predstavil te slušalke. So res super slušalke. Lahko v bistvu greste na Instagram, SteelSeries Slovenija in kliknete en follow.
Pogledajte, kakšni so še njihovi drugi izdelki. Jaz sem s tem slušalkam res zelo zadovoljen. Ko mi čaka, da dobim še kaj od SteelSeriesa, da lahko uporabljam, da vam lahko povem, kakšne so moje izkušnje s tem. In pa dejte, subskrajbite se na kanal IDEMIPV, lajkite video, pa se vidimo na kakšnem streamu ali pa na kakšnem videu. Nasvidenje. A ja, pa da vam nekaj povem. Za 5000 naročnikov na YouTubeu imamo 24-urni stream. Teda, splača se naročit. Flamingo, rozasta barva flamingo, vroči kalava flamingo, skupi domava flamingo, flamingo, ja flamingo, rozasta barva flamingo.